Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v naši družbi. Kot smo že povedali, kot smo najavili, je današnja gostja Alenka Simonič, doktorica medicine, sicer vodja nujne medicinske pomoči v Ormoškem zdravstvenem domu, in napovedujemo tudi novo oddajo, ki se bo kmalu začela na našem sporedu, in sicer vsak tretji petek v mesecu ob 20. uri. V okviru oddaje Aktualno pripravljamo novo oddajo, ki se bo imenovala Do zdravja z Alenko. Alenka, doktorica, zdravnica, je pristala z veseljem na sodelovanje. Ni je bilo potrebno veliko naprošati, kajti Alenka se zaveda, kako dolga je pravzaprav pot do zdravja in kako kratka, da zbolimo. Alenka, lepo pozdravljeni v naši družbi. Hvala, da ste si vzeli čas. Je v tem času, glede na vremenske razmere, gužva pri vas v zdravstvenem domu? Pri nas je strašna gužva. Sicer že malenkost pojenjuje, ampak še zmeraj je 2-krat več pacientov kot običajno na dan. S kakšnimi problemi, s kakimi težavami prihajajo v tem letnem času? Sedaj je letni čas viroz. Ljudje zbolevajo z najrazličnejšimi virozami, ampak k nam prihajajo predvsem z komplikacijami te bolezne, z raznimi vnetji ušes, pljučnicami, dolgotrajnimi kašlji in potem še vsem tem, kaj pride zraven. In so praviloma res zelo prizadeti zaradi gripe, ki je tudi trenutno na pohodu, ki pa je ena najhujših viroz in jih res močno zdela. Ste zabeležili kakšne konkretne težave z gripo v tem času? So zbolevali ljudje tudi pri nas v Ormožu? Kar precej so zbolevali, seveda ne cepljeni. Precej so zbolevali in to kar s hudimi oblikami. Starejši ljudje so tudi umirali ob pljučnicah, ki so kot posledica gripe se razvijajo, pa tudi mlajši so kar za 2-3 tedne obležali v posteljah, nesposobni za delo. To pomeni, ni hec ta gripa. Ni hec ta gripa. Čeprav je še vedno nekateri jemljemo tako malo površno, ne? Kako prav pa je, da se cepimo? Absolutno je prav, da se cepimo, ker moram priznati, ni vsako leto cepivo 100% učinkovito, zaradi tega, ker cepivo se izdeluje po virusu, ki ga prvega opazijo, in to je ponavadi tam nekje na vzhodnem delu naše poloble. In ta virus praviloma mutira, lahko da, lahko ne. Letos je mutiral, ampak kljub temu cepljeni lahko zbolijo, ampak zbolijo takim enim 2-dnevnim prehladom, nič posebnega. Necepljeni pa so po 2-3 tedne v postelji. No, več na temo gripa in vse, kar spada zraven, boste povedali torej v prvi naši oddaji, v prvem našem srečanju Do zdravja z Alenko, ki bo torej 16. februarja že na sporedu. Sedaj pa morda nekaj na splošno, kako dolgo pa ste vi že zdravnica? Grozno dolgo. Letos bo 20 let, odkar sem končala medicinsko fakulteto. Tako da že dolga doba. Tako včasih moji pacienti rečejo, sem že stara zdravnica. Izkušenj najbrž imate veliko, ne, v tem času ste si nabrali. Ja, seveda. No, kako pa recimo, kako je padla odločitev, da postanete zdravnica? Jaz sem že čisto od malega vedela, da bom zdravnica. Že tudi kot mala deklica sem se vedno igrala zdravnica. In do konca gimnazije sem bila prepričana, da bom jaz pediater, in to je bilo 100%. V 4. letniku sem si malo začela nekaj premišljati, sem malo še neke umetniške stvari vlekle, ampak mi je pa psihologinja na naši srednji šoli me poklicala k sebi in je rekla, ni šans, ti greš študirati medicino. In potem sem jo res šla in mi niti en dan ni bilo žal. Moram reči, da se mi je prav zdelo, da bi bilo grozno, če je ne bi študirala, ker bi mi bilo vse ostalo verjetno premalo zanimivo. Tako da, sem našla pravi poklic in potem na faksu sem še nekaj časa razmišljala o pediatriji, potem me je začela v bistvu zanimati psihiatrija in je bil moj drugi namen, da postanem psihiater. Ampak tudi to sem si kasneje premislila. Torej, sedaj ste splošna zdravnica, ne? Sem specialistka družinske medicine, ja. No, to pomeni, kako si je pravzaprav zamišljena družinska medicina pri nas? Recimo, kako si jo vi zamišljate, ki ste torej z dušo in srcem zdravnica? Zdaj, čisto najprej lahko povem en tak lep podatek, je meni vedno tak lep, še mislim, po nekih analizah, ki so jih delali, so se ljudje opredelili, komu od profilov med službami najbolj zaupajo, in vedno na prvem mestu osebni zdravnik. In zato se mi zdi, da je naša vloga biti en
prijatelj, zaupnik pacienta, mu v vsakem trenutku probati pač pomagati. Dostikrat, mnogokrat, niti ne pri zdravstvenih težavah, bolj pri kakih čustvenih, pri kakih življenjskih, vsakodnevnih situacijah, ki se jim zgodijo. In danes ljudje nažalost nimajo dosti prijateljev in jih mnogokrat rabijo nekje od zunaj, tako da se mi zdi, da je to pravzaprav naša naloga. Poleg tega pa, da smo družinski zdravniki, mi moramo obvladati vsa področja medicine, ne. Ti specialisti v bolnišnicah imajo svoj ozek del, mi pa moramo pravzaprav o vsem vedeti dosti. Tako da je tudi potrebno se kar precej izobraževati, dosti vedeti, dosti delati, da dobiš te izkušnje. Tako da je poklic kar težek, no, ampak vse za naše paciente. No, pa je torej to, kar si mi recimo laiki zamišljamo pod družinskega zdravnika. Lahko pravzaprav imate čas izvajati svoje delo tako, kot bi si želeli, oziroma kot si želite? Čas si moraš vzeti, ne. Časa mogoče res nikdar pravega ni, ampak jaz vedno jemljem delo kot, vedno si probam predstavljati sebe ali pa koga od mojih najdražjih v vlogi tistega pacienta in se mi zdi, da včasih kakšen pacient kakšen dan rabi pa res mogoče 3 termine, to 1 uro. Pa jih mogoče naslednji 10krat, ko bo prišel k meni, bo dobil čist par minut. Ampak takrat, ko rabi, se mi pa zdi, da pacient si to in zasluži, po to pride. In meni najlepši občutek, mislim, da nam vsem zdravnikom, ko gre pacient zadovoljen domov. Za neko, ve, kaj mu je, zakaj mu je, kaj lahko pričakuje in je nekako zadovoljen, pomirjen. To se mi zdi najbolj pomembno. Koliko pacientov pravzaprav obdelate v mesecu, no, ne vem. V mesecu niti ne vem, koliko na dan. Povprečno okrog 80 bolnikov na dan. Zavarovalnica nam nekako priporoča in prizna in 32 pacientov dnevno. To mi presežemo že v prvih par urah. Če pa še seštejem vsa tiste ljudje pač naročajo tudi recepte, take stvari, potem se številka ponavadi vedno okrog 100 na dan. No, mimogrede ste omenili, da vas je vleklo tudi v umetniške vode, sedaj, če seveda ni to preveč intimno vprašanje, ampak vseeno nas malo zanima, no? Da vas malo spoznamo. Torej, s kakšnim področjem oziroma na katerem področju ste bili aktivni? Ja, mene je zmeraj zanimala moda, ne. To tudi je bilo kar taka sporedna ljubezen ves čas in potem se mi je nekako zazdelo, da bi šla študirati modno oblikovanje. Pa še arhitektura se mi je tako malo luštala, pa še umetnostna zgodovina, v glavnem par takih stvari skupaj. Bila sem pa itak ves čas, pa sem jaz glasbenica, sem zaključila tudi srednjo glasbeno šolo, igram 2 inštrumenta, klavir in violončelo, tako da ta umetniški del je bil vedno tako nekje v meni. Mi pa danes ni žal, ker se mi zdi, da nisem človek, umetnik danes se mora znati prodajati, mora znati biti takšen prodoren, pa da si uspešen, itak moraš delati non-stop, je res težek poklic, tako da se mi zdi, da sem se kar dobro odločila. No, kako pa vam je uspevalo to gimnazija, pa potem še srednja glasbena šola? Kako ste kombinirali, kam ste pravzaprav hodili v gimnaziji? V gimnazijo sem hodila na Ptuj in potem sem pač to kombinirala, saj tisto kot druga dodatna ni isto šola dopoldne kot gimnazija, ne. Ne vem, meni se ni zdelo sploh naporno, moram priznati. Je pa res, da učila sem se pa ponavadi na vlaku, ko sem se vozila v šolo, iz šole, to je bil moj, profesorji bi verjetno danes z očmi obrnili, ne, ampak ja, mislim, mi je šlo kar nekako fajn. Mi ni bilo tako težko, tako da tudi potem, ko sem prišla na fakulteto, sem bila na začetku kar malo zgubljena, ker je bila vse na začetku v Ljubljani samo fakulteta, ni bilo nič drugega še. Razmišljala sem celo še, da bi šla na akademijo glasbeno, vse malo zraven. Ampak potem to nažalost več ni zneslo, ker je bilo kar naporen študij, no. Sem si pa seveda ob študiju tudi kasneje poiskala dosti aktivnosti, pa tudi bolj umetniških, tudi igralskih in takšnih. Tako da je to bilo fajn. No, pri filmu ste bili zraven, ne? To je tudi zanimivo, ne? Ste igrali, ste bili igralka. Ja, mislim igralka, pač bila sem taka. Moji prijatelji, imela sem precej prijateljev z AGRFT-ja, režiserjev in smo pač, ti so snemali študentske filme in so potrebovali mnogokrat ali statiste ali pa kakšne igralce take. Potem pa so seveda še prišle ponudbe za kakšne druge filme, mislim,
bolj konkretne, ampak je pa to vzelo kar precej časa, ne, same veste, da ta snemanje filma, čeprav traja film, ne vem, pol ure je trajalo snemanje mesec dni in je bilo kar naporno, tako da sem mogla malo te stvari omejiti, so mi pa bile neizmerno veselje, moram reči. Hobi, torej najbrž ne, na nek način. Prosim? Hobi, kot Hobi, hobi, kot en recimo. hobi, ja. No, s čim pa se danes ukvarjate tako za dušo? Danes pa mogla sem malo ta svoj umetniški del nekako izkoristiti, ne, in uživam v izdelovanju nakita. Izdelujem nakit in to za sebe, pa za prijatelje, takrat da ga podarim. To pa moj največji hobi, bom rekla, so pa moji otroci, no, čist tak. Ja. No, poleg tako naporne službe, 3 otrok, ni mačji kašelj, ne? Koliko so stari? Moji otroci so 18, 14 in 13 let. So pa taki krasni otroci, no, tako da nažalost so bili primorani postati zelo samostojni, ker sem kar precejkrat odsotna ali pa dežurna, no. Tudi mož ima tako službo, ko dostikrat mora biti kje v tujini in moji otroci so krasni, oni to tako vse znajo sami porihtati, no, res. Fina, dobra popotnica za življenje, ne? Ja. Torej, ostali ste oziroma postali ste zdravnica, odločili ste se ostati v domačem kraju, to pa je najbrž tudi svoje vrsten izziv, ne? Ja. Ni enostavno ostati doma. Saj, če sem čisto poštena, glih nisem nameravala ostati doma. Sploh takoj po končani fakulteti sem dobila ponudbo za delo na psihiatriji v Ljubljani, ker sem kot študentka dobila Prešernovo nagrado za eno raziskovalno delo s temi psihiatrija. In me je tisto zelo mamilo, ampak nažalost me je ljubezen pripeljala nazaj domov, ker je moj mož je enolog in ni mogel biti sred Ljubljane enolog, tako da sva se vrnila oba domov. No, tako skromno poveste, to sem kot študentka dobila Prešernovo nagrado. Povejte nam več o tem. Ja, mislim, študentje, ne, sploh študentje medicine, imamo kar dosti nekih obveznosti vsi in pač, no, se ne mislim, da to ni glih taki strašen dosežek, ampak ja, je bilo pa kar eno delo, ene cele počitnice so šle za izdelavo naloge, bila je pa naloga o alkoholizmu. Tako da celo jaz mislila, sem celo s alkoholizmom ukvarjala malo bolj. No, pa potem je to šlo vse nekam. V druge vode, ne? Druge vode, ja. No, danes ste torej v Ormožu, opravljate svoje delo, kot smo že povedali, z dušo in srcem, radi vas imajo vaši pacienti. No in kaj po vašem mnenju torej dela dobrega zdravnika? Kaj je dela dobrega zdravnika? Mislim, da ena čuječnost, tenkočutnost. Pa tak, jaz mislim, da zdravniki moramo biti v osnovi dobri ljudje, ampak je pa zelo pomembno tudi, da imaš pa tudi tisti drugi del kar močno podprt, no? Da res dosti znaš, da ne delaš škode, pa da znaš, pa da delaš dobro seveda. No? Da se zavzameš torej za pacienta. Ja, ja. No, ena taka pristnost seva iz vas, ne, kar imajo vaši pacienti najraje, ne. Vi se kar tako naslonite, ne, pacientu, ga poslušate. Kaj vam torej zaupajo razen svojih fizičnih težav? Torej tudi kakšne takšne duševne, kakšne... Itak, ja. Jaz moram reči, verjetno sem po karakteru taka, ne, jaz se kar objemam s svojimi pacienti, pa se kar poljubčkam s svojimi pacienti, pa mi je to strašno fajn. Čeprav moji kolegi včasih v zdravstvenem domu pravijo, da sem malo, pač da to ni fajn, ne, ampak meni se pa zdi fajn. In seveda, ker imaš tako neko toplino, ljudje mi povejo, res, v bistvu vse, najbolj intimne stvari. Pa se mi zdi, da dostikrat rabijo samo poslušalca, sploh ne rabijo ponujene rešitve, ampak rabijo samo poslušalca. Ne? No, to je verjetno tudi, kot ste že tudi uvodoma povedali, bistvo družinskega zdravnika, torej bi naj vsi družinski člani hodili k enemu zdravniku, ne? To je najbrž cilj. To si pravzaprav najbolj želimo in tudi vidim jaz v svoji dolgoletni praksi, da je to po mojem tudi najbolj pametno. Zato, ker k meni pride, ne vem, hčerka staršev, ki so že pri meni, pa ja že točno vem, na kaj moram biti bolj pozorna, kaj moram bolj paziti, kaj imajo mogoče v družini, kakšno bolezen. Poznam tudi malo karakter mama, očeta, ker otroci so ponavadi naše kopije, bolj ali manj. Tako da jaz mislim, da je to zelo pametno in zelo fajn in tudi koristno za družinske člane, pa tudi praktično na vse zadnje. Ne pride, ne vem, mama, pa še uredi kaj za moža, pa še uredi kaj za hčerko, ali mislim,
Tak, no, meni se zdi to fino. No, še vedno mi ne gre z glave številka 80, ne? 80 pacientov dnevno, se pravi od 8 ure do... Od 8 do 3, ampak redko kdaj ob 3, večinoma je ob 4, pol 5, no. 4, no, recimo tako, ja. No, ste utrujeni, recimo, ko pridete iz službe? Vedno bolj, bolj starejša sem, bolj sem utrujena. Me pa v bistvu bolj so utrudljiva ta dežurstva, ker mi delamo, mi smo pač privolili, da delamo lahko več kot tiste ure, koliko je uradno v zakonu dovoljeno, in delamo čez dan, potem celi popoldan, noč in potem še naslednji dan do 3. In ko sem bila mlajša, je bilo to brez problema, tudi 3 dni zapored, če je bilo potrebno. Zdaj pa tako naslednji dan že prijem domov tako malo sitna, tako moji doma že vejo, za 1 uro grem nekam za sebe, oziroma mi dajo mir, se lahko malo spočijem in potem pa zopet zaštartam. In gre torej to skupaj z družino, tako številčno družino pravzaprav, ne? Jaz mislim, da ja. Mislim, moram reči, da je biti zdravnik, pa po moje celo biti družinski zdravnik, verjetno en od poklicev, ki ti največ da, ne, tudi vrnejo ti ljudje tisto toplino, prijaznost, to vsi rabimo, pozornost, ne, in to je po moje tisto, kar nas naredi, da mi to vse zmoremo tudi doma. Ja. Torej, zahtevna služba, družina, ste pa aktivni tudi na področju izobraževanja, ne, tudi veliko predavanj imate naokoli. Ja, to me tako nekako malo veseli, rada ljudem nekako bi olajšala, da stvari razumejo, da si znajo pomagati, da vejo se nekako znajti v teh situacijah. To mi je všeč. Poleg tega ne, sem pa pač kot, se veste, moja velika ljubezen je pač urgentna medicina in tam pa že itak se mi zdi še toliko bolj pomembno, da ljudi izobrazimo o teh najbolj osnovnih stvareh, ki pa res rešujejo življenja, ne, konkretno. Tako da to mi je veliko veselje, ja. No, pred kratkim smo torej imeli prispevek o urgentni medicini, nekaj težav ste žal imeli, kolikor smo slišali, nekdo se je pritoževal, da ni bil dobro usmerjen, ne, ali kaj je bilo za težave? Ja, pritožba je bila glede, pač nekdo je prišel v zdravstveni dom, ko je bila ekipa na drugi urgenci in je bila pritožba, da potem ni vedel kak in kaj, čeprav je res velika tabla, ki se v njo zadeneš, ampak verjamem, da ko so ljudje vznemirjeni, prestrašeni, po moje ne vidijo nič, ne. Zato smo prav želeli, da jih še spomnimo, da dejansko tam nekaj na veliko nekje piše, ne, da naj tisto preberejo, pa čisto enostavno piše, nič zakompliciranega. Ja, problemi urgentne službe so pa itak vse povsod, ne. Prvič je, kdo jo uporablja, ne. To je en velik problem, vse povsod. Veste, da so se zdaj začeli odpirati urgentni centri po Sloveniji in ko je bila tema, in to se spomnite, vroča tema tudi za Ormož, so moji kolegi iz sekundarnega nivoja iz bolnišnic sploh si niso predstavljali, kaj pomeni urgentni center. Oni so pričakovali, da bo tja prišli samo tisti res smrtno nujni in nihče drugi, ne. Zdaj vidijo, da so se res krepko zmotili, ker sploh ne poznajo sistema, ker namreč 85% ljudi pride takšnih, ki pravzaprav sploh ne potrebujejo urgentne službe. Ampak pač tak je, ljudje smo takšni, vsak, ko zboli, se mu zdi, da je to urgentno, nujno v tistem trenutku. In ker pač to vemo, moramo tudi tako delati, ne. No, poleg vsega tega, s čim se torej ukvarjate, no, še nekaj o predavanjih. Kje predavate, torej po šolah? Ja, po šolah, tudi po vrtcih, potem po kakih teh Rdeči križ, potem kakšni klubi me včasih povabijo, ne vem, za osteoporozo, pa za koronarne bolezni, tako na splošno. Ja. No, zato nas tudi zelo... Pa za zdravnike tudi, no. Ja, tudi. No, recimo, kaj pa zdravnikom, svojim kolegom torej predavate? Za nas je fajn, da se med sabo nekako izmenjujemo izkušnje, ne, in ponavadi so to, predstaviš kakšne svoje posebne bolnike ali pa bolnika, ki je potreboval kako posebno zdravljenje ali pa novo zdravljenje. To čisto toliko za izmenjavo izkušenj, včasih fajn, no. Tak, v tem smislu. Tako kot smo povedali uvodoma, novo oddajo bomo torej v sodelovanju z vami pripravili Do zdravja z Alenko, ne? Ja. Ja. Kaj pa boste vse pripovedovali našim gledalcem? Na kakšne teme torej se bova lahko pogovarjali?
Je moja ideja glede te oddaje pravzaprav bila, da bi poskusili vsaki teden, mislim, vsaka oddaja bi bila ena bolezen, ki pač jo vsi poznamo, ampak poznamo jo pač po imenu, ne vemo pa, zakaj nastane, kako izgleda, kako si lahko mogoče sami pomagamo, kaj moramo narediti. Čisto tako, da bi mogoče pacienti bili tudi bolj izobraženi, kaj se tega tiče. Ker je danes prav hecno, danes si ljudje, nekateri že berejo vse na internetu, ampak berejo tiste forume, ki so dostikrat res namišljeni, ali pa berejo neke take članke, čudne, no, bom rekla, in potem prihajajo s popolnoma popačenimi informacijami k nam. In se mi zdi fajn, da nekdo tak bolj nam preprost način razloži ene stvari, da bo ljudje razumeli, ne vem, zakaj pride do srčnega infarkta, kako nastane možganska kap, kaj pomeni Parkinsonova bolezen, kaj je, ne vem, rakasta bolezen, kako se zdravi. Taka zelo poljudno bi to mi, po moje, zaštartali. No? Kako pa ocenjujete na splošno zdravstveno stanje naših prebivalcev tot okrog? No, to je takšno vprašanje, ni ravno hvaležno, ampak... Ja. Moram reči, da to je težko vprašanje. Zdaj pomembno je to, ne? Mi se vsi staramo in tudi populacija, sploh v naši občini, je zelo stara. Poleg tega na zdravje vemo, da vpliva tudi nivo izobrazbe precej, ki tu v naših 3 občinah tudi glih ni zelo visok. In seveda to vse prispeva k malo slabšemu zdravstvenemu stanju. Se mi zdi, mi kar v zdravstvenem domu čutimo vsako krizo, ki se zgodi v občinah, ne vem, zaprtje kakšne tovarne, kakšne take stvari, to se takoj pozna, pozna pri nas. In pa nasplošno, vse tako, ne, veste, zbolimo, ko nismo zadovoljni z nečim. To se mi zdi osnovni princip bolezni, ne. Naše nezadovoljstvo vedno rezultira v nekih stvareh, ki potem pripeljejo do ene bolezni. In, ja. Ko so ljudje nasplošno nezadovoljni, je bolanih več. Ko so bolj zadovoljni, je bolanih manj. Gre torej za telesne bolezni ali depresije? Za oboje. Telesnih bolezni je precej, res precej. Ljudje prihajajo z res hudimi boleznimi, tudi umirajo. S tem, da pa, veste, depresija oziroma duševne bolezni nasploh, pa jih je Svetovna zdravstvena organizacija prav proglasila kot epidemijo. In pričakuje se, da bo vsak 3. do 4. človek zbolel za depresijo. Čeprav pravzaprav skoraj vsak človek vsaj enkrat v svojem življenju doživi eno tako epizodo iz raznih razlogov. Tako da, ja, tega je res ogromno in to verjetno premalo prepoznavamo. Je pa tu, zelo pomembni so tukaj prijatelji, naše socialno okolje, naša, kako živimo, ker dostikrat lahko sami mogoče, ko začutimo to, že sami hitro te stvari malo popravimo. Dostikrat pa niti nimamo časa opaziti, da nam se kaj dogaja, ali pa nimamo nikoga, ki bi nas pravi čas mogoče usmeril in takrat pa pač potrebujete nas. Kako pa sodelovanje z ostalimi kolegi v vašem zdravstvenem domu, zdravniki? Koliko vas pravzaprav je zdravnikov? Trenutno nas je, mislim, da 12 v okviru splošne medicine, pediatrije, ginekologije, šolske medicine. Moram reči, da smo en krasen kolektiv, res. Zelo, zelo dobro se razumemo med sabo. Vsako jutro imamo raport, sestanek, zato nas včasih ni, mislim, zato nas začenjam službo komaj ob 8, ker se nam zdi silno pomembno, da se zjutraj dobimo, si povemo vse stvari, kaj so se nam dogajale prejšnji dan, glede pacientov seveda, mislim, ne privat. Podebatiramo, če imaš kakšno težavo s kakim bolnikom, jo tam ga predstaviš, pa ti kdo svetuje. In res je odlično, no, je to zelo, zelo fajn. Pa še veseli smo, ker imamo kar nekaj mladih tudi zdaj v kolektivu, specializante. Jaz sama imam 3 specializante, ki bojo verjetno enkrat vsi pri nas, ne. 2 sta prav domačina od teh, no, tako da upam, da boste res ostala tu. In ti mladi pa veste, da vedno prinesejo nek nov veter, nova znanja in so super. Ja, kar se tiče izobraževanja na področju medicine, se je kaj spremenilo recimo v teh letih, kar ste ravno kar dejali, da torej ti vaši mladi študentje prinesejo nov veter.
Se je kaj spremenilo, recimo, izpred 20 let, ko ste vi bili študent? Mislite, glede procesa Ja. študija? Niti ne, dosti ne. Nažalost, ta proces traja strašno dolgo. Zdaj je v zakonski v obravnavi v parlamentu celo to, kar se mi zdi nezaslišano, no? Da bi ti mladi zdravniki še 5 let potem, ko končajo, ne bi smeli samostojno opravljati dela, ne? Kar se mi zdi, bo stari 32 let, do 32. leta to vse skupaj traja praviloma, ne? Mogoče včasih prej malo prej, malo kasneje, ampak predstavljate si mladega človeka, ki do 30. sploh mogoče niti prave službe ne more dobiti zaradi tega, ne? Tako da dolg je ta proces bil, pa je še zmeraj. Je pa res, ko končaš fakulteto, pa ko se pripravljaš na specialistični izpit, takrat verjetno največ v svojem življenju znaš. Zato so tako koristni za nas vse v zdravstvenem domu, ker nas vse seveda kaj novega naučijo. Pa 2 fakulteti imamo, to je fajn, da jih je zdaj več, ampak zdaj pa jih počasi že preveč, ne. Tako da, ja, je, ker ta trajanje, da postaneš zdravnik, mislim, res to je ena dolga stvar. In biti zdravnik ni poklic, ne, jaz to vedno rečem, biti zdravnik ni poklic, kot biti, ne vem, frizer ali pa nekaj, ampak je dejansko način življenja, ker je 24 ur na dan sem zdravnik, ne. Ja, in tudi se je treba vedno učiti, ne? Ves Vedno čas. slediti vse novosti. Ves tako čas, da. ves čas. Vsak dan, ko pridem v službe, recimo, jaz vsak dan preberem vse nove maile z novostmi iz medicine, tako verjetno delamo tudi vsi, tudi moji kolegi. Non-stop hodimo v svojem prostem času na razne izobraževanja, samo zato, da lahko dobro delaš, ne. Tega, da mislim, ni pogosto v drugih poklicih, no, da bi ljudje ves svoj prosti čas žrtvovali samo za novo učenje, ne. Je tega kar po mojem bistveno manj drugje. No, že recimo na področju farmacije, ne, je veliko novosti, veliko novih zdravil, kar je treba slediti in potem. Ja, tudi to, ne, seveda. To je treba vsakodnevno slediti, ne. Edina stvar, kateri vsaj jaz ne sledim dobro, so pravila zavarovalnice, ker so tudi vsak teden drugačna. In ta zavarovalnica nas nekako najbolj jezi zdravnike, ne, ker nas kar precej omejuje, dostikrat nerazumno, hkrati pa tudi podeljuje pravice bolnikom, ki se mi zdi, da težko včasih bolnikom razložimo, no, da pravzaprav pa čist tak pa tudi ni, ne. Ker je kar precej, bolniki imajo zdaj ne vem, če veste, da se pripravlja zakon, sprejet bo enkrat maja, o varovanju osebnih podatkov in o vsem tem. In zdaj bo prvič urejeno vse to z zakonom, ne več z nekimi, ne vem, tistimi odločbami. In premalo, tam je vse, kaj je vse bolnikova pravica, ampak čist en sam člen pa piše, kaj pa je bolnikova dolžnost. Tako da tu pa mislim, da bi bilo treba še marsikaj napisati, no. No, tista dolžnost, kaj je torej bolnikova dolžnost? Ja. Prvič, jaz mislim, da absolutno je bolnikova dolžnost, da sodeluje pri zdravljenju, ker kakorkoli se ti dobro razumeš z bolnikom, imate dober odnos, saj veste, smo vsi tak, ne. Že ko antibiotik recimo jemljemo, ko smo vreden, nam že več ni tak zavzet, ne. Predstavljajte si, ko nekdo jemlje, ne vem, zdravilo za holesterol, ker ga nič ne čuti, ker ga nič ne boli, ne, verjetno ga vzame tu pa tam, včasih glih ne, in to gre ogromno denarja, se mi zdi, kar nekam, ne. Poleg tega pa se tudi ljudje imajo občutek, da jim pa ene stvari tudi pa kar pripadajo, ne. Zanimivi so ti razni prevozi bolnikov. Ljudje kar imajo občutek, da pa jim kar pripada, da jih pa rešilec nekam pelje, ker nimajo koga, ki jih bi. To na žalost ni pravica, ne, če ti nimaš nikogar, ki te bi, ne, to ni stvar za rešilca, to je pač ena od teh, ne. Moram reči, če se pogovarjam s kolegi iz tujine, so dostikrat kar zaprepadeni, kako ste vi bogati, da to vse svojim bolnikom omogočate, ne. Seveda jih mi preveč razvajamo, ker včasih se ti zdi, ne vem, kak stari pacient, ki nima otrok blizu, ne, ali pa ne pridejo blizu, pa veš, da enostavno drugače ne boš mogel za njega poskrbeti, kot ga pa z rešilcem odpelješ, ne. In potem to vidi drug sosed, ki pa ima sicer otroke blizu, ampak bi on tudi šel z rešilcem in potem je to tak en začaran krog, s katerega se potem težko zmotaš, ne. Ampak imajo pa ljudje občutek, da jim to vse kar pripada, ne. To so kar take zanimive. Pa kar na potnico bi kar šel tja, pa bi kar šel tja, ne, mislim, to pač ni, ne, trgovina nismo, ne.
No, kako pa se razlikuje zdravstveni sistem v Sloveniji in v tujini, recimo v razvitih državah? Jaz, čeprav vsi mislijo drugače, vam pa moram reči, da je zdravstveni sistem pri nas izredno dober. Prvič, dostopen je vsem, sploh primarni nivo je res odlično dostopen. Ljudje dobijo za relativno res malo denarja, ker mi zelo malo plačujemo za zdravstveno zavarovanje, dobimo ogromno, bistveno več kot mogoče v državah, kjer se plačuje 10-krat več posameznih plača za zdravstveno zavarovanje. Izkoristek naših zdravnikov tu je res dober, ne, ker zdaj moram res reči, čeprav za to ne zveni, kot da jamram, ampak toliko, kot delamo mi, mislim, da ne delajo nikjer v Evropski uniji, pa po mojem tudi kje drugje, ne, da bi pogledali toliko bolnikov na dan, da bi delali vse to, kar mi delamo. Recimo, če se pogovarjaš s kolegom iz Anglije, pogleda 8 bolnikov na dan družinski zdravnik. Recimo v Ameriki družinskega zdravnika včasih čakaš po 5 mesecev, da priješ na vrsto. To ni vse tako, da kar to vse gre, tako kot si ljudje predstavljajo. Na Švedskem čakaš za začetek zdravljenja onkološke bolezni 3 mesece. Pri nas speljemo to v 14 dneh, če je res nujno, ne. Tako da, mi smo tu, seveda nikoli nismo zadovoljni, vedno bi vsi radi, da je boljše, ne. Ampak moram reči, da se mi zdi, da je, kar se tega tiče, dobro. Edino ena stvar pa mislim, da pa bi morali slovenski zdravniki na njej še malo delati, so pa naše komunikacijske sposobnosti in mogoče ta odnos z zdravnikom je dostikrat premalo. Dostikrat je bolnik res, mi včasih kar zasmili, ker prepuščen sam sebi nekje, nihče nima časa, da bi se z njim sedel pa mu razložil, zakaj je v bolnici, kaj se mu dogaja. Tu še malo šepamo, no, ampak mislim, da z novimi generacijami zdravnikov, da bo to tudi drugače. Alenka, hvala lepa, da ste si vzeli čas danes za obisk v našem studiu. Verjamem, da bo torej vsak tretji petek sedaj veliko možnosti, da boste nam lahko pripovedovali torej o zdravju, kako do zdravja in vse, kar nas bo zanimalo. Seveda računava tudi na sodelovanje naših gledalcev, ne, morda kdo pokliče, predlaga, radi imamo to. No, to bi želeli, ja, da mogoče, kar jih zanima, pokličejo, ne. No, v glavnem, tretji petek, se pravi 16. februarja, pa o gripi, kar se seveda nama obema zdi to sedaj zelo aktualno. Tako, res je. Veliko uspeha pri delu, pa se torej kmalu spet vidimo. Najlepša hvala, srečno. Toliko za danes, spoštovane gledalke in gledalci, hvala lepa za pozornost. Ne pozabite torej na našo novo oddajo o zdravju z Alenko, vsak tretji petek ob 20. uri na programu kabelske televizije Ormož. Ponovitve pa bodo, tako kot običajno, v soboto ob 10. in v nedeljo ob 10. Hvala za pozornost za danes, pa srečno, čez teden dni se vidimo.